Februarja vas vsa konec tedna čakamo z Minimaxovimi zvezdami. Ob sobotah dopoldne se lahko srečaš z Lokomotivčkom Tomažem, Miss Spider, Gasilcem Samom in Slončkom Benjaminom. Ob nedeljah pa si lahko znova ogledaš Barbijine prigode, ki jih že dolgo nisi videl. Vsako soboto in nedeljo ob 8 zjutraj veseli družinski filmi tu na Minimaxu.